Franček in dojenček. Franček se je znal čisto sam zadrsati po rečnem bregu. Znal je spuščati zmaja in zgraditi grati s kock. Ampak Franček ni vedel, kako je, če si starejši brat, dokler nekega dne... Po pitih in piškotih bom jedel čokoladni kolač. O, Medved, ni čudno, da imaš danes 2 škatli z malico. Jaz imam samo kos solate in 2 rozini. Potem si moraš sam pripraviti malico, Polž, kot jaz. Sam si pripravil malico, ti starša nista pomagala. Ne. Sestavljala sta posteljico in lepila tapete. Sam sem spekel tudi toast za zajtrk. Joj, spekal si toast? Ko si starejši brat, moraš sam narediti veliko stvari. Zdaj si starejši brat? Kdaj se je to zgodilo? No, nisem mislil... Kdaj se je pa dojenček rodil? Saj se še ni, ampak se bo kmalu. To pa govoriš že zelo dolgo časa, Medved. Ja, ampak zdaj bo res kmalu. Tako pravi moja mama in ona že ve. Kako pa ve? Najbrž zato, ker je mama. In mame vejo take reči. Veš, kaj to pomeni, Medved? Ja, k tebi bom prišel prespat. Prespat? Kakšno zvezo ima to z dojenčkom? Mama in očka sta rekla, da bom šel k Frančku, ko bo čas, da se dojenček rodi. Joj, ko bi moja mama imela dojenčka. Kadar si starejši brat, se lahko ves čas kom igraš. Če bi imel sestrico, bi rekla, da sem velik. Ja, veste, kaj je rekel moj očka? Kaj? Hup, ko bo dojenček prevelik za zibko, bova dobila pograd. Pograd? To bi bilo res prima. O, želim si, da bi bil jaz starejši brat. Ja, super bo. Adijo, Franček. Adijo, Polž. Adijo. Živjo, fanta. Kako je bilo danes v šoli? O, živjo, gospa Želva. Živjo, mami. Zakaj pa imaš blazino? Medvedova je. In tole tudi. Zajči. Pri nas boš prespal. Spal bom pri vas doma. Točno. Malo prej je tvoj očka vse prinesel. Kmalu se bo rodil dojenček, ne? In ti boš starejši brat. Ja, dojenček prihaja. Jaz bom starejši brat. Juhu! Kaj bomo jedli za večerjo? Naš gost si. Mogoče bi ti izbral. Palačinke. Odlično. O, fant. Z borovnicami. Bomo videli. Postal bom starejši brat. Prespal bom pri najboljšem prijatelju in za večerjo bom jedel palačinke. To je super. Veliko dobrih stvari se zgodi, če si starejši brat. Prav gotovo. Pridi, Franček, pojeva kaj. Ja, lačen sem. Moj bratec se je izgubil v votlini. Umakni se, šel bom noter in ga rešil. V votlini živi zmaj, ne veš tega? Saj vem, ampak jaz sem starejši brat in se ne menim za zmaje, pa čeprav bruhajo ogenj. Dobro, posvaril sem te, gospodič. Bratec, prihajam te rešit. Kdo si ti in zakaj si nepovabljen prišel v mojo votlino? Jaz sem medvedkov brat in bolje bo, da se umakneš, ali pa... Kaj? Mislil sem, da spet sliši mamo. Bolj potiho, prav? No, prav. No, kaj bi rad? Iščem svojega mlajšega brata. Tukaj ga ni. Ja pa sem. Vrni se v votlino in me počakaj. Izpusti ga. Ne, osamljen sem in z njim se je zabavno igrati. To bi si svojega brata, ta je čisto moj. To in to in to. Kje si dojenček? In to si ti nisi ti. Ne veš ga čekat, Medved. Franček. Hitro, delaj se, da spiš. Luč, ugasni luč. Medved. Oprosti. Medved. Oprosti. Glej, že spita. Kaj bova pa zdaj? Precej dolgo sta bedela. Pustiva ju spati.
Ah, daj no, ne morem čakati do jutra. Hops, Si prepričana, da... jaz bi hotela, da me zbudijo, če bi dobila sestrico. Sestrico! Zdaj si starejši brat. Ja, res sem. Čestitam, veliki brat Medved. Se ne zameriš, da sva te zbudila? Že v redu, saj sploh še nisva čisto spala. Ah, se mi je kar zdelo. Sestrico si dobil, imaš pa res srečo. Ja, res jo ima. Lahko noč. Lahko noč. Noč. Nočko. Veš kaj, Franček, od vseh dni, kar sem jih preživel, je ta moj najljubši. Ja, tudi meni je všeč. Lahko noč, Medved. Lahko noč, Franček. Medved, si spet zbudil sestrico. Ne, mama, sploh nisem v sobi. Jaz grem k njej. Ti počivaj, draga. Sine, ne sedaj dalje, pravkar si mi jih zložil. Prosti. Franček, Živijo, Medved. Kako si kaj? v redu se mi zdi. A ni zabavno, če si starejši brat? Ni tako, kot sem si predstavljal. A ne? Ne smem biti glasen, da ne zbudim dojenčka. Niti malo ne? In ko sem zlezel v zibko, da bi videl, kako je, sta se starša razjezila, Razjezila. Zakaj? ker sem imel umazane tace. O, kaj pa tvoja sestrica? Kakšna je? Zelo je majhna in veliko joka, največ, kadar sem zraven. Prišel sem k tebi, da bi jo videl. A lahko, Medved? Joj, Franček, nisem prepričan. Tajno, Medved, samo pokukal bom. Prosim. No, prav, ampak obljubi, da boš tiho. Obljubim. Dobro, zrak je čist, greva. Zelo je majhna. Sem ti rekel. Hej, prima igrača. O ne, dojenček se bo zbudil. Prosim, ne jokaj. Greva. Dobra ideja. Medved, kaj pa počneš tukaj? Frančku sem hotel pokazati dojenčka. Razumem, ampak kadar spije, ne smeš motiti. Takole, nič hudega ni. Ničesar ne naredim prav. Grozno je biti starejši brat. O, Medved, zakaj tako govoriš? Starejši brat je nekaj zelo posebnega. Tako sem mislil tudi jaz. Odkar imamo dojenčka, sta tako zaposlena, da sta name čisto pozabila. Ja, vem, da sva zaposlena, ampak sestrica potrebuje veliko pozornosti. Tako kot ti, ko si bil dojenček. Sem tudi jaz vaš čas jokal tako kot ona. O ja, dojenčki jokajo. Tako povejo svoji družini, da kaj potrebujejo. Moja sestra veliko potrebuje. Čez nekaj tednov bo jokala, da hoče videti bratca. Zares? In včasih kaj reče, ampak mi nič ne razumemo. Lepo diši. Pravkar se je kopala in jaz sem jo pomagal napudrati. Wow, potolažil si jo, da ne joka. Dosti krat joka, ker bi se rada igrala. Zato stresem ropotulico ali ji dam igračo. Pa res veliko veš o dojenčkih, Medved. Naš Medved je najboljši starejši brat, kar jih je. Bi rad držal dojenčka, Franček? A lahko? Seveda, ti si medvedov najboljši prijatelj, spoznati se morata. Držati ji moraš glavo. Takole jo primi. In všeč ji je. Medved, tvoja sestrica mi je všeč. Hej, glej, smeji se mi. Všeč si,
Ker si moj najboljši prijatelj, si skoraj kot brat.